Lepo pozdravljeni, dragi učenci prvega razreda. V tem tednu bomo nekako začeli s prvimi, jaz sem rekla, zametki branja, nekako s prvimi začetnimi vajami branja. V virtualni učilnici v prejšnjem tednu smo že malo poskusili z učenci, ki so bili prisotni, tako da boste videli, da pa ni to nič težkega. Poznamo že črke A, I, N, M, E in T. In kot vidite, sem prikazala že, kako bomo, na kak način bi mi to naj počeli. Torej, učenec prične z branjem od leve proti desni črki. Pri rdeči črki torej začnemo, začeten glas oziroma črko glasno izgovarjamo, vlečemo toliko časa, kot potujemo po tej črti. Če bi mi imeli torej pred seboj list papirja, bi potem vlekli s prstkom, kar tudi vi lahko počnete s prstkom po ekranu. Torej, toliko časa vlečemo, izgovarjamo ta glas, kot potujemo s prstkom po črti do naslednje črke. Pomembno je, da izgovarjamo glasove, ne pa črke. To sploh velja za črko M. M je glas N, ki je N, in T, ki je ts, t, ne? A je tako A, I je I, E je E, oziroma E, takole. Pa poglejmo, na kakšen način to potujemo. Torej, to je glas M, črka M je zapisana, torej glas M izgovarjamo po tej črti. Mi, torej piše mi. No, pa si poglejmo sedaj naslednje vaje. Pa začnimo kar pri črki M, torej mi. In prebrali smo mi. Potem pričnemo spet pri naslednji črki, glas torej N izgovarjamo. Na. Prebrali smo na. Nato pričnemo pri črki T, izgovarjamo glas T. Malo ga je težje izgovarjati. Torej sledimo tem krogcu, ker je malo takšna zavita črta. Ca. Torej, ta smo prebrali. Zdaj smo pri črki N, izgovarjamo glas N. Ne. Torej smo prebrali ne. Tako. Sedaj pa bomo sledili spet tem krogcem, ker so takšne lomljene črte in mu lažje sledimo. Torej, T spet. Ca. Prebrali smo ta. Pa spet smo pri črki T, izgovarjamo glas T. Tri. Torej, ti. Zdaj smo pri E-ju. En, torej en, en boben, na primer. No, smo pa spet pri T-ju. Te. Izgovorili smo te, prebrali smo te. Te banane so pa okusne. Sedaj pa, kot vidite, pa že gremo na drugo stopnjo branja, kjer so pa tri črke, trije glasovi. Pa poskusimo. Torej, pričnemo pri črki T, izgovarjamo glas T, potujemo do črke I, izgovarjamo glas I in pridemo do glasu M, ne? Pa poskusimo. T, tim. Prebrali smo ime tim. Sedaj smo pri črki I, izgovarjamo glas I. Ima. Torej, prebrali smo ima. Zdaj smo pri E-ju. In izgovarjamo, torej E, N in A. Bomo izgovarjali torej glasove. Ena. Smo prebrali ena. Sedaj pa smo še pri zadnji rdeči črki, torej A,
Potem, kot vidimo, potujemo po tej zeleni črti do T in še do I. Dobro je mogoče, da si zdaj na začetku res poimenujete najprej te črke, katere so, in potem te glasove izgovarjate, ko potuje tale krožec po črti. Pa gremo A, torej začnemo. A, ti. Smo prebrali A, ti. Tako, pa smo prišli do konca. Kot vidite, torej branje ni nič težkega.